Je to prav do gradu Slemenic? Kaj? Ali je to prav do gradu Slemenic? A, mrtličja sem narezal, mrtličja, ja. Ne razumete me, oče. Jaz bi rad vedel, koliko je še do Slemenic. Ja, mrtličja. In potvoram, da bom prišel tja. Mrtličja sem narezal, ja. Ja, mrtličja imam, ja. Dober večer. Kot se pride do Slemenic? O, moj bog in mati božja. Se ste zašli za pol drugo uro predaleč. A niste videli velike smreke na samem? Tam bi morali v stran zabiti. Če boste počasi hodili, greva skupaj, pa vam bom pokazala. Se bom potrudil. Pravno prav. Tako mu se strah ne bo. Bom tvojemu povedal, da se z drugimi razgovarjaš po noči pri mesečini. Slabo te bom hvalil. A si ti, Martinek? Glej, tale gospod... Kvas. Lovro Kvas. Tale gospod Kvas gre do na Slemenice. Ti greš ravno isto pot. Lahko greš z njim. Nič se ga ne bojte. Čeprav je raztrgan in bos in grd in nima prave pameti, je pa pošten. On je 10. brat. Pot dobro pozna. Lahko noč. Koliko je še do gradu? Prej boš tam, kakor pojdejo spat. Ste vi znani z gospodo? Šema, zakaj me pa vikaš? Jaz sem Martinek Spak, 10. brat. Kakor vsi otroci vedo, če nočeš, da bi se ti kdo, ki je bolj neumen kakor ti, smejal, me pošteno tikaj. Pa bova postala še prijatelja v teh letih, kar boš šolmojster na Slemenicah. Videti je, da so ti povedali, da bo tak in tak človek prišel. Zato najbolj si star znanec na gradu. Mi lahko poveš, kakšna je gospodična? Pa gospa, gospod? Prav lahko vam povem. Pa nočeš. Zakaj? Ti precej rad sprašuješ. Zato mi moraš dovoliti, da te še jaz eno reč vprašam, kako sem ti kaj všeč. Ja, prav dobro si mi všeč. Zakaj pa ne? No, povedal ti bom, da mi tudi ti dopadeš. Mislil boš morda, da je to pač vseeno, pa ni. Martinek Spak, 10. brat. In kakor bi se še lahko imenoval, ti bo še prav prišel v sili. Zato ga le dobro spoznaj. Zdaj ti bom pa povedal najprej to, kar si vprašal. Kakšna je gospica? Z grajsko manico se mi dva prav dobro pomeniva. Morda si v mestih že lepšo videl, ali pa tudi ne. Gospod in gospa nista napačna. On se kliče Benjamin, ona pa Marija. Si že dolgo tu v okolici? Kar mi je mati umrla. Kje si pa doma? Kako da po svetu ne hodiš, ker praviš, da si 10. brat? Jaz sem doma, kjer so dobri ljudje, ki v mojem jeziku govori. Nimam svojega zapečka, pa se ne pritožujem za to. Če ne verjameš, da sem 10. brat, pa pusti. Mislim, kakor hočeš, pa molči o tem in kaj veselega govori. Jaz imam poskočne, vesele ljudi rad. Juhu, juhu. Stara baba iz krca, jedla sok iz piskrca, migala je suho brado, hčer zmirjala je tako. Juhu.
Če bo v cerkvi, ti zna moško stran, kjer Martin stoji in rasta pan. Tako obračal je oči, če bo hodil na naš prat, tebe gledat Martin spak. A ni lepa pesem o meni, kaj? To si sam zložil. No, poj do konca. Takih sem še malo slišal. Le čakaj, prijatelj. To in še marsikatero ti bom zapel, če se bova lepo gledala na slemenica. Samo mojih sovražnikov se ogibaj. To pa je tvoj sovražnik? To boš izvedel, preden bo 2-3 dni. Na slemenicah ga boš videl, vsak dan. Tu, med temi rožami, je grajska manica sedela. Tu sem ji srečo napovedal. Saj nič ne veš. Kakšna prihodnost bom imel jaz? Ti boš nekaj doživel tam gori, kar se ti še sanja ne. Le dobro si je oglej grad. Mesec sveti lepo. Polnil ga boš do smrti. Polnil boš tudi 10. brata. Čeprav mu ne verjameš, do groba ga boš polnil. Sitno je, če po noči prideš. Mar ne bi mogel kakšni krčmi prenočiti? Najte vrah, gospod Olev. Kaj je zdaj v vašem gradu novega, kaj? Pa vendar res, da ste dobili novega šolmostra. Sami zase, kaj? Samo enega sina ima gospod Slemenički. Ta vaš brat Benjamin pa daje učitelji. Jesti in piti, kaj? No, kaj bom drugače govoril? Dobro, vase, dobro, nas se mu bo poskrbil. In še denarje bo dal. Vem da. In kaj bo iz vsega tega, kaj? Nič. Denar bo pošel. Ja. Vidva, ne razumeta. Molčita rajši. A bi vraha ne vedel. A nisem svojega pahlavca celo zimo nehajal k spolmoštru, da bi kaj izučil. Po svetem Urbanu, to se ve. Sem morja pastirja imeti, potle je šolo preč. Pa sem v ondan, ko sem prašičo v mestu prodal kupujene bukvice. Češ! Naj fan, cerkvi na branje moli, da ne bo stal kakor trot pred Bohom. Kaj? No, kaj menite, da je znal, brati? Kot del je znal na malanga. Šember te v zemi sem dejal. Zakaj sem te pa celo zimo pošiljal v šolmoštru, ko se jis ne učil, neč. In si še večji telek, kot sem jaz. Zato jaz pravim, grajski gospod mora imeti čudno pamet. A ne ve, zakaj tako dela? Zakaj? Ko bi ti imel tako kopico denarja, bi ravno tako delal. Ja, je pa resnična. Ko bi jaz ali ti hodil po ajdovi setvi, od kozovca do kozovca, s velikim vozom in žardjo, in bi vsak 10. snop izbulil in ga domu pripeljal, menim, da bi potle denar trosil in razmetal. Ja. Pite, pa močite. Pritožili se ne bomo čezen. Boko varuj, dober gospod je. On ne bi mogel boška s palcem oči drednih, kakor kdo drug. Kaj se vam meša? A sta že šljivasta, a še lebosta. Nisem dejal, da je ščak ni dober, pošten mož. Ampak pamet nimate prave, ko kriče tega solmoštra. To bi mu tudi iz oči, oči povedal, kaj se bom torej bal, če me se izdolev sliši, a ne? A ne ves, gospod Olev? Kaj pa, kdo ga bom še en bokal? To pa to! Poran sem že. Koliko sem že? Ja. Nikomor nisem nič zapil. Otroke sem vse pripravil, ko pa nisem nobenega imel. Še en pokal. Sej še tega nismo spil. Še en pokal. Vidite.
vidite, nehaj že vrgal. Kaj mu pomaga, če je gospodski materi sin? Kaj mu pomaga, da je ranki gospod, pa je nekateri to neček vrhel zan izmušnič? Ja, neč mu tako, kot bi jaz pšenico vsehali, da še napredelka v hloza kopa. No, no. Tak človek, čeprav dosti vin zna. Ima ime in sukno nosi, je pa še zmeraj manj vreden, kot ti pa jaz. A ni res? A gospod dole fneta pod soncem za drugo, kakor da nič ne dela, pravo tlači in vino, dar Božji končuje. No, glej vraga, dobro je razpeljal, kakor bi pravljico pravil, še Martin ne bi bolje povedal. No, a zdaj vidite, da je res neumno otroke učiti branja, pisanja in vrah vidi, katere se pa nije še. Ta človek je modre, učene glave, pa je bolj neumen kot ti, kar javel, kneč ne veš. Napi. Ti, Miha iz Podgaja, nisi vreden, da za mizo sediš. Ti si skopuh. Ode rup, tebe bomo dali konje derti v službo. Na smeti te bomo vrgli, če se brž ne pobereš, odkoder si prišel. A si me slišal? Kaj sem dejal? Ven! Ven! Pa zakaj? Zato, ker smo tukaj sami pošteni ljudje. Ti pa si mrcina pasja. Ode rup! Ti pojdi konje dercem in rabljem za hlapca. Ne pa med poštene može za mizo. Tukaj sem dolgo poslušal, kaj imata ta dva. In bo koče me udari, če sem že kaj takega slišal. Za 4 tedne odloga prositala naš Francelj. Si veste, da temu hudirju denarja ne manjka. Pa zakaj se še joku ne da preprositi? Francelj je res jokal, podpisnik, kar pod oči ga poglejte. Zato, ker mu Miha iz Podgaja hoče domačijo prodati, ker ve, da ga bodo potlej vojake vzeli. Palica ga potipji. Kaj počnem z njim? A ni prav, da se najprej skida izpred nas? Aha, dobro govoriš, Martin. Ven, ven bom šel. Ampak berači me ne bodo podili. No, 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 rača na vodi. Nic se ne boj, France, pa vesel bodi. Plačala bova tvoj dolg. Hiše ti ne bodo prodali in ljubico boš lahko oženil. Vem za zaklad. Drevi ob 9:30 bodi v leznicu. Na križišču posedi, da jaz pridem. No, kaj ste umoknili? Vidite, danes je moj dan. Da, kolikor more kdo popiti. No, daj ga. Martinek, jaz bi rad nekaj vprašal. Le migaj z jezikom, pa se ti bo odgovorilo. Vse se sme vprašati. Samo ali si ti bo res odgovorilo ali ne. To je druga reč. Lej, ljudje pravijo, da ti hodir sam. Boh nas varuje svet Božji križ. Denar prenaša. Zato ti Jankol ne zmanjka. V kakšni postavi? Pa prihaja k tebi. Ali v mači koži? Ali s kozlovo brado? No? Ali z oslovsko peto? Pol 7 brazdo pod zemljo hamo vrah zakopanha. Tako so včasih pravili. In ti ga menda najdeš, ker si 10. brat. Tako pravijo. A ti verjameš ali ne verjameš? Boh me je priča in sveta mat Božja, ne verjamem. Martinek, ker vidim, da sva danes pred policijo in da nič ne zameriš, te bom prašal še eno. A sta res vidva z gospodom na Polesku, na gradu, tisti tihim, zaprtim človekom, gospodo piškavim prijatelja? Pravijo, da je tudi on v ravu zapisan. Ej, niste mogli molčati? Kaj je bilo treba blebetati o piškavu? Morski strah te prestrašil. Kdo bo pa zdaj za vino dal? Navaš, sem prišel semkaj, da bi ga enkrat čez dolgo mero pil.
Hej, pa mi ga odženete. Bog se vas usmili. Ljubla, ljubica, ne bodi žalostna, če dobri sveta bi. Kaj hočeš spet? Jaz sem pač vedel, da ne pridem prav. Ampak tako vprašati sinu uboge Majdalene, to ne gre. Ne vem, kaj čvakaš. Vzemi, pa pojdi. Na vas te? In kaj kratke pameti bi bili. Že dolgo tega sem vam vse to povedal. In če hočete, bom danes še enkrat. Danes pa nisem prišel čvekat. Ampak kupčovat. Kakor ste mi vrgli, ni zadosti. Človek ima tudi večje potrebščine, čeprav hodi okoli kakor potepin, česar mu ne bi bilo treba, ko bi nekateri ljudje bili ljudje. Zakaj mi ne daš miru? Pojdi, da te ne bom videl in boš dobil, da boš pošteno živel. Povej, koliko hočeš. Vse boš imel. Samo pojdi iz tega kraja. Pisma mi daj. Zlatom ti jih plačam. Saj veš, da se te lahko iznebim. Sodniji te bom prepustil. O, kaj še? Papir, pisma so v mojih rokah. Varovala bodo mene. Vas ne. Zdaj ponujate denar. Moja mati pa je v nadlogi umirala. Kje je bil ta čas vaš denar? Ne boste se me znebili, ne. Vem, da imate tamle nekaj, kar bi me spravilo tjakaj, kjer je ona. Tudi jaz imam tega mačka. Tako, za obrambo ga nosim, ker vem, da se včasih čudeži lahko godi. Pa vendar, da ne boste rekli, da sem prišel samo nagajat in ne ljube spomine budit. Zato vam prodam tole opisano plat. Glejte. Tu piše o nečem, kar bi vašemu Marjanu v eni noči sive lase napravilo. Ko bi izvedel, da mu je grdica pin, ki ga samo po strani pogleduje in zasmehuje, celo po krvi bližji, kakor domisli. Koliko mi daste zanj? O, ne tako. Vidite, da nisem tako neumen, čeprav sem ravno znorele matere sin. 200 križatih in nič več, pa boste opreglavice, ker ste kdaj poznali Majdaleno Strugovo. Sin, pusti me, naj umrem v miru, umrl bom kmalu. Ne onečasti mene in Marjana in sebe. Daj še drugo, kar imaš v rokah, da ne bo pričalo o nekdanjosti. Priče so zmerom dobre. Nekaj moram imeti od matere za spomin. Od nesrečne matere. Pusti to življenje. Pojdi v druge kraje. Jaz te bom preskrbel. Samo da sin ne izve. Zarotim te pri ljubezni tvoje matere. Ljubezni. Kje so moje rožice, pisane jim bile, mojega srca ljubice. Ti poredneš ti, a ne moraš drugače priti, a me moraš tako ustrašiti. Samo zato sem te ustrašil, da bi bila malo huda, ker ti to prav dobro pristoji. Čudna navada, da svojo ljubezen takole kažeš.
Najprej poglej, ki je moj bratec Balček, tvoj učenec. Z menoj je gor prišel in zdaj po rebri leta. Dolje v dolini sedi nekaj pušelc veže. Zdaj pa povej, kar imaš na srcu. Oštevaj me, kolikor me hočeš. Če me kregaš, te imam najrajši. Če pa je tako, naj ti prizanesem. Nisem bila pa nič vesela, ker te nisem dobila tukaj, kjer si sicer vedno, kadar te ni doma. Prizanašam ti za to malo marnost. Manica... Daj mi besedo izgovoriti. Ne. V vasi sem bil, pa nisem bil srečen in vesel. Zato sem šel sem. Tukaj sem šele srečen, ko te gledam. To tako na ušesa bije, kakor kak poklon. Pusti šalo, nemar. Pomeniva se kaj resnobnega. Z Marjanom sem govoril. Prašal me je, zakaj se ga tako ugibljam. To te tudi jaz prašam, čeprav vem, kaj mi boš odgovoril. Sicer pa sva se o tem, menim, zadosti zmenila, zato nikar ne govoriva več o njem. Ti si meni bolj všeč, kakor Marjan. Mislim, da si mi že zadosti spoznal, ali vsaj želim, da bi me. Ja, predraga manica moja, spoznal sem te. Vem, da tvojega srca še vreden nisem. Meni pusti presojo, ali si vreden ali nisi. A meniš, da jaz sebe in svoje srce tako malo cenim in čislam, da bi ga dala človeku, ki ga ne bi bil vreden? Tebi sem ga dala. Kaj pa, če te ravno jaz sem srečno storim, če... Tega ne smeš. Kaj ti na misel pride? Še dve taki, pa se bojim, da verovate izgubim. Nikar me ne razumi narobe, ali mi vsaj prizanašaj svojo nagajivostjo tako dolgo, da izgovorim. Dejal sem, kako se me boš spominjala, kadar boš spoznala, da sem jaz kriv, da si morda nesrečna, kadar ti morda ne bo mogel pomagati in sama sebi ne, kadar ti bodo starši očitali, da si se tako spozabila in si govorila in šol moštrom. Odgovorim ti le to, da jaz ne bom nikdar nesrečna. Tudi ko bi se res zgodilo, da bi oče ne dovolil, tudi če tebe ne bom imela, ne bom nesrečna. Spomin na tebe mi bo tako drag, kakor si mi ti zdaj. Starši moji mi res lahko kaj dovolijo ali pa ne dovolijo. Siliti me pa ne morejo nobeno reč in me ne bodo. Sicer pa ti mojega očeta premalo poznaš, če si vedno domišljaš o njem najhujše reči. Boljšega očeta ne bi mogla imeti. Gotovo ne želi on meni in tebi drugega ko srečo in zato se ne bo ustavljal mojim prošnjam. To se ve, da mora zdaj najino znanje ostati skrivnost. Ko pa čez nekaj let spet prideš na Slemenice in ko te bodo klicali doktor Kvas, boš smel brez skrbi pred očeta stopiti. V zvezde bi te koval in poslušal do zadnjega dne. Le čakaj, saj nisem še pri kraju. Če me res tako rad poslušaš, preljubi moj Lovre. Naj se te tudi moja beseda toliko prime, da se boš ravnal po njej. Že večkrat sem te opominjala, očitno in skrivaj, da ne bodi tako otožen. To je v moji naturi. Že. Svarim te le, da ne imej takih otožnih črnogledih domišli o najini prihodnosti. Čemu to? Samo zadovoljno skalijo, pomagajo nič. Glej, danes je vesel dan, ptički pojejo, vse je veselo in svetlo. Razvedri se še ti, za jutri in za pozneje bo že Bog poskrbil. Jaz molim vsak dan za tvojo srečo. In nikdar me ne obhajajo take misli, kakor tebe trpinčijo skozi in skozi. Moraš mi oprostiti, kar se poboljšati ne da. To bi jaz hotela vprašati, ali se res ne da. Shakespeare sicer nekje pravi, da sta zaljubljenost in modrost dve sestri, ki se zlasti pri moških nikdar ne ujemata. Temveč sta v stalnem sporu, kjer je ena, druge ni. Čeprav jaz tudi spoznavam, da je Shakespeare človeka poznal,
Nikakor ne menim, da je vse, kar je on dejal, brez izjeme gola resnica. Človek ima srce, ima tudi razum, Lovre. Ko bi ti bila na mojem mestu, bi spoznala, da se mora um le prevečkrat oddati srcu. Da človek take reči želi, ki mu jih razum postavlja pred oči, kakor ne mogoče. Jaz pa pravim, da blago srce v svojih željah manjkrat zaide, kakor oster razum. Razum, če predalec zaide in napačna pota najde, pripravi človeka ob vsako vero. Ne veruje ne v Boga, ne sam vase. In da ti naravnost povem, za tebe se tudi bojim, da ne bi zašel. Ti si moj angel varuh. Če jaz ne bom molil, boš ti zame molila. Zate bom imel zmerom vero. Tako me potolaži tvoja beseda. Premalo mi obljubljaš, pa ne govoriva več o tem. Nekaj drugega bi ti rada povedala. Je bil doli v vasi Martinek, 10. brat. Seveda je bil. Zakaj vprašaš? Sama ne vem. Videla sem, da se zelo zanima zate. To mi pa, po pravici povem, ni nič po volji. Čeprav ga imam rada, kadar pride na grad. Povem ti, ogibli se ga. On je edini, ki ve za najino ljubezen, predraga moja. Ne smem se mu tedaj zameriti, če nočem, da bi me izdal. Potem bi te morda nikdar ne imel prilike tako gledati in poslušati kot zdaj. Samo enega človeka se moram bati. Marjana. Si že spet pozabil, kaj sva prej govorila. Pojdi, greva zdaj. Balček je gotovo že v gradu. Njega ljubi. Njega. In ne mene. Zdaj sem torej rešil uganko. Kje sem imel oči? Pritepenec. Šulmošter. Stoj. Še ni vse izgubljeno. Mu bom pa povedal, kaj je in kdo je. In mu pot pokazal. Je pa da vislanca pa... Kaj pa gleda se z njimi očmi, starega lisjaka sin? Kakor svetega roka pesek. Spravi se. Ali pa ti bom posvetil. O, kaj še? Sam bom šel. Bojim se te pa ne. Kar poskusi. Pa kaj se menim s teboj? Lepo vedati sem ti hotel, Marjan, da takemu mlademu moškemu slabo pristoji, če se po babije in otročje joka, zato če se mu babnica skuja. Ne boš je imel, te manice. Jokaj ali ne jokaj, tvoja ne bo. Pa če bi bil tako bogat, da bi kupil nebeško kraljestvo, tako lep, ko breskev svet in tako prebrisan, da bi vedel, koliko je v vicah vernih duš. Povedal sem ti že, da te težko gledam in da mi je najljubše, če se pobereš. Klical te nisem. No, to je pa drugačno govorjenje. Tvojo ljubico bo drug dobil. Ti boš ostal doma sam, kot berač na žegnanju. Malo je manjkalo, da bi te marala. Pa je vendar ne boš imel. Vse je manjkalo. Vidiš, kaj 10. brat ve, ki te ima tako rad, kot trn v peti. Majorka, kaj si strila, si fante napojila. Če ni Martinek, 10. brat, hudiču zapisan, ker ima zmeren denar, čeprav živi kakor čuri muri, bože voli kot travi brez dela. Vem, da so časih kaj pomenita v rahu, ne taj je korjavel. Saj ga ni hudiča,
Kdo ga je pa videl? O, to pa to! Hudir je pa hudir! Saj sem ga jaz presekl! V polnoči sem ga presekl na dva kosa! Povej nam, kako je bilo. Tako je. Jaz stojim ob 11 na barki za stražo. Prej si pa rekel, da v polnoči. Ob 11 je bilo, to še dobro vem. Sam sem stal, magla je bila in ta maka v rohu. Zemljo me je, pa sablo sem imel. Drmoten sem začel postajati. Pa sem začel tja kaj po morju gledati. Kako pa si po morju gledal, ko je bila tema? Naj bo tema, saj sem imel krasilo in gobo in drva. Pa ogenj sem zakuril, kar gori v jamburu neki prav. Jaz gledam. Gledam, ni bilo nič. Spet drmotno začnem postajati. Lepo čenam tja na tla, kar se ti barka trikrat za Google sem in tja, sem in tja. Jaz gledam, poslušam, nič ni bilo. Kar nekaj sem po morju pride po vodi in z nogami pravi comp, comp, comp. Jaz gledam, kar vidim, da hudič gre. Ja, kako pa si vedel, da je hudič? Kaj ne bi vedel, a ni imel rdečih hlačk, zelene kapljice? Kosmatih tačic in takih noktov na prstih, so oni le kavli prvagi. A te je bilo kaj strah? Kako me bo strah, se sem imel britko sablo v rokah. No, potlej je tista pošastani, tisti peklenski škrt plezal ob barki. Prav na glas gori, škre, ko je prišel na vrh, pa se ti je iz oči v oči meni nasproti postavil. Sveta mamka božja, 7 križov in težav, sem dejal, pa sem zavzdignil britko sablo, pa sem zamahnil, pa sem čez glavo ubral in loputnil. Pa sem ga presekl, sam ga hudiča sem presekl, na dva kosa. Kako pa veš, da si ga presekal? Kaj ne bi vedel, se je dvakrat padlo v morje. Prvič je reklo štrbuk, drugič pa se je slišalo štrbunk. Reci, da ga nisem presekl, da ga nisem na dva kosa presekl. To je res, da si ga na pi, ker si tako dobro delo storil. A ti koza še kaj na Matevškovo nivo vhaja? O, nič več. Zdaj sem jo že ozdravil, kozo. Že dolgo let je tega. Kako si jo ozdravil? In kako? Kri sem je spustil, pa se je popravila. Jaz sem imel skuho opraviti. Moral sem paziti, da se mi smola v loncu ne vžge. Zato nisem mogel zmeram kozo pred očmi imeti. Ti, Matevžek, si mi vedno žugal, da me jo boš vzel, če bo škodo hodila. Kaj naj počnem? Zaprte nisem mogel imeti, varovati in jo zmeram vračati nisem utegnil. Čakaj me, čak, ti bom že pokazal, kozača, da ne boš ven in ven gob se ukrajati iz čala. Pa sem vzel velik nož
ter sem ga nabrusil na os in se vlegel na trebuh, prav tiho za mejo, tam pri vrzeli, kjer je žival, noter hodila. Kar ti pride, en gob strave namuli in otrga, rask, zopet namuli, ta čas pa se jaz tehnem in prinem nož v bedro. Kri je tekla ko v turški vojski. Upila je v boga dimka, kakor bi jo na meh drl. Jaz pa sem dejal, čak, zdaj te ne bo več v škodo. A ti je crknila potle? E, kaj še? Ko je tista pregrešna kri odtekla, je ni bilo več videti v škodi. In zdaj vem, da nima nihče bolj pohlevenega živinčeta. A meniš, to je hudo bio krvi? O, to je, da. Slaba kri stori pri živali in pri človeku, da se greh dela. To sem od enega učenega Hrvata zvedel pri vojaki. Na barki so bile kupke. Tam na morju imajo take igle, da puščajo vsakemu, kdo je kaj uporen. Razposajen, hudoben in pregrešen. Zato pa sem še jaz kazi puščal. Kolikokrat so pa tebi puščali? Da bi te zgaga prekanjenska. Daj sem pa jaz kaj prigrešil. Nikoli. Klin se s klinom zbija, vino z vinom, glava z glavo, tako pa tudi hudobnost s hudobnosti. No, povej krjavelj. A je Martinek deseti brat s hudičem v zvezi, a ni? In odkot mu potem denarčeni? Boh mi je priča in sveta mat Božja, da mora biti s plekljenčkom. Globoko. Zadosti je. Kaj bi zmrzoval? To bo zaklad za dražarevega franceta. Na, leži do jutri zvečer. Da te s krjavljem in franceljnom zadoto vzdignemo. Če imaš krat toliko moči, da bo cenk in žvenk v žemlje ali oglje spremenil, pa naj, to veselje mu privoščim. Martinek, mene je strah. Mene tudi. Martinek, enkrat sem ga že presekal, drugič pa se ga bojim. France, daj svečo. Krjamel svečo. Na. Še moja. Na, France! Martinek, pa je res imel prav Matevžek. Zdaj pa jo bom pokazal Miku iz podgaja. Hiša bo ostala moja in Micka tudi.
Kaj pa, če ga sploh nisem presekal? Slanca padla po zelenem travniku. A se nisi po noči naspal? Zakaj ne greš danes med ljudi? Te niso vabili? Ne grem. Sin, vidim, da si zadnje dni več doma, kot si imel navado biti. Vem tudi, da se ti je nekaj zgodilo. Naj bo že kar hoče, ker si se tako spremenil. Povej mi, kaj je? Nič mi ni. Motite se, če menite, da sem se spremenil. Na Slemenice nekaj dni nisem šel, ker sem mi pač ne ljubi. Danes pa bo toliko ljudi gor, da mene lahko pogrešajo. Od kdaj pa tebe lahko pogrešajo? Mislim, da grem lahko drugič gor. Ne ravno danes. Fant, ti nisi odkrito srčen. Praviš, da ti ni nič. Tvoj oče pa je videl svet in pozna človeka. Ker mi nočeš povedati, pa ti bom jaz povedal, kaj ti je. Vsa ta otožnost izvira iz tega, ker ti neka ženska, imena nočem imenovati, ni na voljo. A ni res? Odgovori, če te vprašam. Res je, res. Manico sem ljubil, pa se mi zdi... Že vem, kaj se ti zdi. Pameten bodi. Kadar boš starejši, mi boš hvaležen, da sem te prav učil. Če te ženska noče... Pustijo. Tako ne boš imel priložnosti nje pustiti. Svet je velik, na ta kot nisi navezan. Zdaj pa pojdi v grad med ljudi. Danes ne grem rad. Te pravim, pojdi. Dokler si mlad, bodi vesel in uživaj. Kadar boš star, se boš plazil okrog. Ker že ravno govoriva, naj ti še to povem. Če imaš kaj hvaležnosti v sebi, bo šel po moji smrti od tot. Šel boš kam, kjer tvojega očeta niso poznali. Zato se ne meni veliko, ali te imajo ženske rade ali ne. Počasi, prijatelj, saj vas komaj dohajam, po tej kamniti poti. Kam pa ste gospico hčerko Maričko dali, da je ni z vami, gospod Vencel? Saj je že dva dni tu gori pri manici. Vi pa ne veste tega. Včasih so mi ljudje pravili, da ste več pri sosedovih kot doma. Zdaj že več dni nisem bil in tudi danes nisem bil namenjen tja. Ne? Tako je torej ta reč. A, že vidim, kje je rana. Malo ste se z manico, svojo nevestico, le dovolite, da tako rečem, sprli. In to vam je nekaj muh v glavo dalo. Pa to nič ne de. Malo prepila med vama, ki se ne vidita težko, to je ravno tako, kakor kakšna majhna bolezen. Človek ne ve, kaj je zdravje. Dokler ni bolan, sonce zato zvečer zaide, da se ga človek naneveliča. Vsako jutro se mu še lepši zdi. Tako je tudi prepir v ljubezni. Jaz vem, saj sem bil ravno tak v svojih lepših letih. Kaj ne, da sem uganil? Ne, razprtije ni bilo nobene. Tedaj pa ne vem, zakaj ste postali tako samotarski. Malo počakajte, ko prideva na Slemenice, potlej sva že v kup. Takoj bom vedel, ali sem prav mislil ali ne. Kaj pa kaj počne gospod Kvas? Ne vem nič. Zdaj vas šele imam. Tako, s Kvasom sta si navskriž. Le tiho. To pa ni prav. S poštenim prijateljem se ne sme prepirati. Le čakajte, jaz svoju bom spravil, če le ni zlomek. Glejte, no, da se taka mirna duša, kakor je ta Kvas,
more skregati s kom, ki je tako neškodljiv kot vi. Nak, tega bi ne verjel. Pa dobro veste, da je vse to res. Se niste zmotili? Slišal sem nekaj besed v njunem pogovoru. Težko, da bi se zmotil. Verjetno je, verjetno. Mladost je norost. Ne premisli, če je prav to ali ono. Ali se da izpeljati ali ne. Sicer je prav pameten mlad mož. Jaz sem ga takoj rad imel, ko sem ga spoznal. Če je pa ona taka, zdi se tudi meni, da je previsoko pogledal. Svet je že tak. No, Marjan, kaj pa je tebi? A smo se ti kaj zamerili, da te ni več na spregled? Bala sem se celo, da nas niti danes ne boš razveselil. Mislili smo, da si zbolil, ampak ljudje so te povsod videli, samo na slemenicah ne. Tudi na slemenicah bi me videli, ko bi vedel, da ni nikomur neprijetno, če pridem, pa najdem. Veš, da si veliko rekel. Mene sicer ne moreš tako naglo razžaliti, vendar te moram opomniti, da si bil v naši hiši smerom dobro sprejet. Zato ne razumem, zakaj tako govoriš. Se ti bom kar naravnost izpovedal, tako da se ne boš mogovarjati z nevednostjo. Lej, ta je nama že za petami. Menda bi rad poslušal. Tega imam v želodcu. Pa se bova že zmenila. Govoril ti bom naravnost in menim, da bom od tebe izvedel resnico. Kaj ste tako naglo obmoknili, gospod Kvas? Saj veste, gospica Marička, da se človek česa spomni in se ne hote zamisli. Upam, da mi boste to razmišljeno soprostili. A kaj ste me vprašali? Sem že pozabila. Pa vam menda niso moje prejšnje besede ta spomin, ki mora biti nekaj posebnega, zbudile. Ali se smi vedeti, česa ste se ravno domislili? O, že vidim, da je nekaj takega, česar ne poveste radi. Nočem vas nadlagovati. Bom že zvedla, samo da enkrat vas in vaše domljive okoliščine bolj natanko spoznam. Čakajte, koj, ko se vrneva v grad, bom prijela Manico. Ona ima oster pogled. Gotovo vas je že spregledala. Vem, da sva toliko prijateljici, da vas bo izdala. Verjamete, da imam jaz kakšne domljive razmere? Verjamem ravno še ne. Zdi se mi pa. Vse pride na dan, kar se zgodi. Če pravim domljive, ne smete te besede v slabem pomenu misliti. Nisem tako učena kot vi. Ne znam besedi premišljati. Ampak govorim, kar mi pač na jezik pride. Pa kam sta se ona dva skrila? Ah, naj bosta, kjer hočeta. Menda imata pomenke, katerih midva ne smeva slišati. Glejte, kako lepo se vidi po deželi. Vidite tamle belo cerkvico na gričku? Tukaj, čez polesek, kjer je Marjan doma. Vidim. In potem malo na levo poglejte. Tam ste vi doma. Kaj ne, gospica Marička? Doma pač. Rojena sem pa v mestu. Torej, sem meščanska. Čeprav je malo mestnega na meni. Oh, tam pri oni cerkvici so tudi moja mati pokopani. Kaj bi dala, ko bi bili zdajle tukajle med nama, ljuba mamica? Kadar pridete k nam, vam bom pokazala grob. A je že dolgo, kar vas je ta britka izguba doletela? O, komaj 2 leti in pol sem bila stara. Pa gospod Kvas, ne smete me toliko spraševati o tej stvari. Sicer vam bom tako zabavo naredila, da bom začela jokati.
Prav trd človek bi moral biti, ko bi vam zameril to, kar blago srce kaže. Tej stvari se sos ne smemo sramovati. Kdaj vas smemo obiskati? O, veselilo bo očeta in mene, kadar pridete. Vedno sem doma in oče tudi malo kdaj kam gredo. Posebno zdaj poleti, ko so ljudje zdravi. Lep malo enkrat pridite. Vsaj danes teden, če vam prej ni ljubo. Porabil bom vaše prijazno povabilo, to se ve, ako vašega gospoda pa pana ne nadlegujem. Lepo vas prosim, če menite, da na moje besede še ne morete k nam, vas bodo še oče povabili. Samo potle morate ostati mož beseda. Ne smete pozabiti. Moški radi pozabijo na svoje obljube. Pa ja tega ne veste z izkušnje. Če ne, pa se vendar kaj sliši in bere. Vi morate dokazati, da ste v tem boljši kot drugi. In kadar pridete k nam, vam bom razkazala svoj vrt in rože in svoje dve očici, moje največje veselje. A bom dobil kaj z vašega vrta? No, to se samo o sebi razume. Dobite najlepšo rožo za spomin, če jo boste hoteli. In tukaj vam brž da, Maro. Manica, jaz te moram malo okrivati. Ti me nimaš čisto nič rada. Glej, tako si žalostna, da si mi smiliš. Če te pogledam, pa mi ne poveš, kaj te tare. Dolgo sem čakala, zdaj pa moram sama začeti. Naravnost ti povem, ko bi bila na tvojem mestu, bi bila popolnoma srečna. A se znam res tako malo premagovati, da že vsakdo vidi in ve? Ti, to bi me pa lahko razžalilo, da me nikdar več ne bi bilo k vam. Kaj vsak ve, če pa jaz ne vem? Povej mi naravnost, kaj ne da imaš rada učitelja in ne Marjana, kakor ljudje pravijo. Marička, če že veš, ne pravi nikomur. Tudi svojemu očetu ne. Saj tebi bi povedala, ko bi le komu. Mislila sem, da vem samo jaz in on. Pa vse se je zagovorilo proti meni, da bi le samo ti vedela in nihče drug. Kako vesela bi bila, ko bi imela razen njega še enega človeka, recimo tebe, ljuba moja Marička, da bi govorili o moji sreči. Ampak zdaj ve že nekdo, ki bi smel eden zadnjih vedeti. Ti, Manica, a se mora v takih rečeh tako žalostno govoriti? Jaz bi bila vesela in bi plesala. Naj počno drugi, kar hočejo. Naj vedo, kar hočejo. Če te kdo vpraša, mu ni treba povedati. Poženi ga in reci, kaj ti mar. Ti nimaš pojma. Že vem, če hočeš, bom molčala kot ta kamen. Še sama si ne bom upala vedeti. Samo tebi bi lahko povedala, da tebi in naši gospodini Lizi. Kaj meniš, kako sem jaz vedla? A ti je Lovre sam povedal? O ne, on nič ne pove. Posebno danes je bil tako utožen in molčič, da se mi je čudno zdelo. Glej, zakaj mi nisi prepovedala, da mu ti po glavi greš? Pa vendar sem ga tako pripela, da mi je moral obljubiti, da pride drug teden enkrat k nam. Ta čas mu bo malo ponagajala s teboj, če smem. Si mi rekla, da o tem nekdo ve, ki ne bi smel vedeti? Kdo je to? Marjan. No, prava reč, to ni nič. Ne vem, zakaj bi se zato žalostila. Če ga ne maraš, ga ne maraš. Kaj ti kdo more? Veliko žalost mi lahko stori. On je prav svoj človek. Včasih se pokaže, kakor bi imel nekaj dobrega srca. In zato sem ga jaz rada imela, čeprav ga nikdar ne bi mogla ljubiti. Včasih pa je zopet trmast in ves predrugačen. Danes je nalašč priliko iskal, da bi midva govorila. Morala sem slišati čudna očitanja od njega, ki mu nisem nikdar nič obetala. Bil je ves divji
Rekel je, da hoče lovreta spraviti iz naše hiše, preden bo teden mimo. Jaz sem mu naravno spovedala, da ga ne ljubim, ampak vsaj spoštujem. Če pa to stori, ga bom zaničevala. Kakšna imena je lovretu dajal? Tega ti ne morem praviti. Vsaka beseda me je globoko in ostro zbodla. Pa kaj, če očetu pove? Saj mu ne bodo verjeli, dokler tebe ne prašajo. Ti pa lahko rečeš, da ni nič. Saj taka majhna laž. To ni tako, ljuba moja. Slišala sem on dan pogovor med materjo in očetom in vem, da oni sami nekaj slutijo. Bog ve, kako so prišli na to misel. Prav lahko bodo verjeli, posebno, če jim Marjam pove. Sicer pa tudi ne bi mogla lagati, posebno svojim staršem ne. Saj ne bo povedal. Jaz ga nikdar več ne pogledam, če to stori. Vem, da bo moral, če starši izvedo, Lovre, našo hišo zapustiti. Jaz bi ga ne mogla nikdar več pozabiti in nesrečna bi bila, prav nesrečna. Včasih bi si več moči zaupala, zdaj pa, ko mi nekaj pravi. Saj ne bo povedal. Bog je pravičen, razdelil je gorje med vse svoje stvarstvo. Zato se tudi jaz ne smem braniti, če mi pride kaj, česar bi se rada ognila. Prosim, samo kratek pomenek. Dobro, kaj želite, gospod Marjan? Že dolgo iščem priliko, da bi vas mogel na samem vprašati, kdaj poberete že enkrat svoja šila in kopita in zapustite slemenice. Ne razumem. Govoril bom torej jasno. Če se v 14 dneh, ne, v enem tednu, ne odpraviš zlepa od tod, za vselej bom povedal ljudem, ki jim je to mar, zato da se manica ne obesi na berača, ki je ne more vzeti. In če to nič ne pomaga, dobiš od mene kroglo v glavo. Marjan, kaj govorite? Kaj mi podtikate? Slabe volje ste nemara, zato ne smatram vašega govora za resnega. Želim si le, da bi me bolje spoznali, sicer... Sicer je vse hinavščina, prazne besede, katerim se je dala Boga manica preslepiti. Kaj si? Nič. Kaj imaš? Nič. Pa si kljub temu prišel in presleparil njeno srce, ki je bilo že od nekdaj namenjeno meni. Namenjeno? Vam? Tega ne morem verjeti, gospod Marjan. Od kraja sem res mislil, da ljubi vas. Potem pa mi je sama povedala, da vas ni nikdar ljubila. Da vam je bila le dobra družica in znanka. Ničesar vam ni obetala, ničesar od vas prejela. Kaj še le dala? Kaj torej želite? Manica je sama izbirala med nama dvema. Moja vest je čisto lahka. Še lažja pa bo tvoja cula, ki jo boš kmalu povezal in se pobral po svetu, odkuder te je prinesel vrak. Lahko noč. Storite, kar hočete. Mene mojih dejanj in besed ni bilo nikoli sram. Glejte, da še vas ne bo. Stoj, pritepenec! Ni te sram, praviš? Nisi za hrtom očeta sleparil hčerke? Nisi podlo zlorabljal njegovega zaupanja? Hinaveci! Ovca, ki ne skali vode in je na zunaj bela, a v duši grda, umazana in črna. Zapeljivec! Propalica! Odgovora ne zaslužite nobenega, ampak kljub temu poslušajte. Čista in sveta je bila najina ljubezen. In samo zato sva jo skrivala pred svetom, zadnje dni celo sama pred seboj. Ker pa veste nekaj, izvedite vse. Nič nisem in nič nimam, ste dejali. Berač, pritepenec, propalica, ste dejali. Dobro, recimo, da je vse to res. Nekaj vendarle imam, s čimer se ponašam celo pred vami, bogatega očeta bogati in ošabni sin.
Pošteno srce imam, čisto dušo. Kmalu se odpeljem na univerzo, da napravim zadnji izpit. Imel bom izobrazbo, ki je vi nimate. In potem, gospod Marjan, stopim nemudoma pred gospoda Benjamina ter ga poprosim za roko Manice, ki me ljubi od srca. Če jo dobim, sva čez leto že na svojem. In potem vas ne bova motila več. Lahko noč, gospod Marjan. Ne, ne, pri Bogu svetem ne boš je imel nikdar, nikoli in nikdar. Moja, moja bo, ali pa od nikogar. Urak te pocitraj, urak naj te vzame. Ti grešnik, grešnikov sin, kaj kovneš hudirja? Ne veš, da preklinjevalci ne bodo deležni nebeškega kraljestva. Ti pes! Nič pes, niti ene pasje dlake ne najdeš na moji koži. Samo malo človeških kosti, ustvarjenih iz takega očeta, pa iz boljše matere, kakor si ti. Bog, ti meni grehe odpusti. No, no, saj vem, kaj je tistole krepelo v tvoji roki. Revolver je, ne bojim se te. Če te pa hrbet srbi, kar povej. Ampak čakaj, povej mi rajši, a bo vzel vrak tega le kvasa v pekel, ali pa ga bo odpeljal zakonska nebesa z grajsko manico. Povej, kaj meniš, ampak bodi odkrit. Fante, udari še enkrat. Udari, če hoče spoznati desetega brata. Tako, čakaj, podlasica nepoboljšljiva. Jaz ti bom že tvoje muhe iz glave stresel. Samo eno stopinjo proti meni, pa bom sprožil. Krjavel pije. Povedal nam bo, a je res hudič na svet. O, res, res, to pa to, saj sem ga jaz presekl, na dva kosa sem ga presekl. O svoji ženi najrajši pove, tega še nismo slišali. A je bil kdaj uženjen, Krjavel? O, bil, bil. Svet Kozmek mi jo je dal, Bog mu daj dobro, vsi sveti ste mi jo povzeli, mojo Urško, Bog jim grehe odpustijo. Nič ne jokaj, prijatelj. Tvoja Uršika ni bila latvice kislega mleka vredna. Kaj lažeš? Povej rajš, kako sta se zmenila in koliko časa sta bila v kup? Kako se bova zmenila? Jaz sem dejal ti, ona je rekla ti, pa sva bila v kup. Za pečjo sem režal, pri bučarju je bilo, pa tribuh me je bolil. Zakoha pa niso zdravil, kakor si kozo? Zato, ker se nisem domislil. Tribuh me je bolil, kar pride bučar in mi pove, da je Hrvatom, ki so prašiče čez hosto gnali, ena takih živali v travo poleže. Crknila! Kaj lažeš, ni crknila! Samo hoditi ni mogla več. Jaz nisem imel kaj jesti, pozabim na trebuh in grem živinčeta iskat. Tam pri cesti je bilo stegnano, jaz poprimem za predne nohe takole, potegnem vso žival čez hrbet, eno nogo čez eno, drugo čez drugo ramo. Zadnje so mi pa pod hrbtičom po nogah opletale in rinec je čez mojo glavo naprej molil takole. Težko sem nosil
grozno so me slabosti obhajale, pa mrak se mi je delal in trebuh me je bolil. Ta čas sem Boga na pomoč klical, pa ni nič izdalo. Kar mi je na um prišlo. Ti, Krjavel, danes je sveti Kozmek in sveti Domen. To sta bila dva konjedelkina brata, ki sta ljudi zdravila in dobra dela delala. Prosil, pomagala ti bosta. Ko sem pozdignil roke, mi je prase izmuznilo na tla. Rides mi je še klobuk posnel, takole. In potlej sem prosil svetega Kozmeka. A te je zaslišal svet Kozmek? A kaj pak, da me je. Komaj sem jezik za zobe dal od molitve, že sem zagledal eno žensko, ki je prišla mimo. Stara belačica je bila. Tako bo stara, se še 60 let ni živela do takrat. Kako bo belačica, saj mi ni Boga ime prosila. Pravim, ti ženska, Bog te je ustvaril, Bog te je dal, pomagaj mi na ramo. In brž je poprijela prašiča za eno bedrece in mi ga pomagala vlečič na ramo. Jaz pa se brž dejal, to je dobra ženska, to bi lahko vzel za ženo. To sem mi tudi povedal naravnost iz oči v oči. Ona pa ni dejala nobene besedice, samo z brado je pokimala in sva se zmenila, da je njej Urška ime in da se meni Krjavel pravil. Pa je bilo vse pri kraju, zato to je nisem vprašal, saj sem vendar videl, da ima eno vrečo in da je nekaj v nji. Bog ve, kaj je bilo. Hva ne. Ous. In kaj še? O, mislim, da je bilo nekaj boljšega tam notri. Pa naj bo, kar hoče. Jaz bi jo rad imel, kakor ni še nihče človeka rad imel. Ko bi gospodska, duhovska in deželska ne bila samo zato na svetu, da ljudem sitosti je. Urška, kar z menoj pojdi. Mrak je že, sem ji dejal, in šla je z menoj v mojo hišo. Poslal sem ji posteljo, sam pa sem v veži ležel. 6 tednov je bila pri meni, to je od svetega Kozmeka do vseh svetov. 2krat sem bil pri Pajmoštru in ga lepo prosil, vse za ston. Ne smeš se ženiti, so mi rekli. In vse so čekali, da sem nor, da nič nimam in Bog ve, kaj še vse, kar so ta gospod govorili. Rekli so tudi oni na slemenicah. Molil sem na vse svete pri prvi maši 3 oče naše in 2 veri na čas vsem svetnikom in svetnicam. Prosil sem verne duše v vicah, da bi omečile Fajmoštru srce, da bi mi dovolil, česar ga bom še 3. prosil. Res, po maši pravim, sveti križ Božji, da bi se vse dobro izteklo. Ko sem stopil pred moža, sem začel moledovati in prositi. A te niso uslišali? O, pač, naveličal se me je sveti mož poslušati in mi je nazadnje rekel, če ti soseska in gospod v gradu dovoli in če imaš ženo s čim preživljati, naredi kakor hočeš. A povem ti, da se boš še kesal. In jaz sem veselo šel domov. Doma pa je bilo zaprto. Urške ni bilo nikjer. Reva je pobegnila in nikoli je nisem več videl. A se ti kaj toži po njej? O, pač, se mi je tožilo. Že leto in spet leto je bilo minilo. Urška je najbrž umrla in sem včasih mislil,
Kako lepo bi bilo, ko bi je mi vsi sveti ne bi vzeli. Kaj menite, kadar so vrata zaškripala? Vselej sem mislil, zdaj le pa Urška gre. Je huda zver, ko sam hudir, ta žena moja stara para, ne da pizdir, miru nikir, para ven in kara. Rodovine sem dobre, poštenega očeta, poštene matere, denarja pa nič, a pamet, pamet je boljša ko žamet. Pa je, hej, Martinek, še meni pokaži zaklad, saj se ga francelno tudi, poroka bo. In pijača bo spet tekla, vinska trta nima grla, da bi sama vince žela. Pa še jutri, dva bokala sem dužen, 5 litrov, pa 2 konjaka, nič nisem dužen. Ne da pizdir, miru nikir. Me vara ven in kara. Oberšak, po pravici delam. Težko gre, a iti mora. Tako, sedaj pa še ti, bratec. Rivež, jaz sem se ga včasih tudi nalezel, da nisem imel stopinje, zdaj pa. Oj. Oj, brate moj, staniva, ampak bog nebeški, ali res? Marjan, ti si krval, sveta nebesa, mrtev, a slišiš? Marjan, jaz sem dole, stric, ne gane se. Mrtu je, ubili so ga, ljudje božje, na pomoč, na pomoč. Da, da, vse je za ston, gospod Kvas. Nič ne bo z Martinkom, revežem. Po vseh 4 se je sinoči priplazil na mojo slamo, in sedaj se ne gane več. Kaj mu je vendar? Včeraj je bil še zdrav. Sam vrak vidi, kaj ga je prijelo. Ne govori nič, samo moli. Zjutraj na vse zgodaj se moral po gospoda. Umrl bo, kakor vse kaže. Kaj še? Boste videli. Z njim je pri kraju, kot z bučo v zelniku. Zvečer mu je postalo strašno slabo. Stokal je, kot bi se kiro pogoltnil. Pograjskega šol moštra, bo gospoda Kvasa pojdi, mi je dejal. Takoj naj pride. Testament boste pisali meni. Kje je? Čakajte, no, saj ne gori, pa tudi obesil se ni nihče. Veste, poslušajte, no, meni se zdi, da ima Martinek nekaj srebrnih in nekaj zlatih kebrov. Postavite v testament take besede in podčrtajte jih, da bom tudi jaz kaj dobil. Posebno tiste čevle bi rad, ki jih ima. Sej vidite, da bom za zimo bos, pa tudi eno kozo bi rad kupil in kamižolo imam strgano. No, že narediva, da bo prav. Zaston ne bo, če mi dobro storite. Ali bom enkrat zažganje dal, ali vam bom 3 tolste polhe prinesel. V krompirju kuhani so strašansko dobri. Meni se mudi. Torej, lepo vas prosim, gospod šolmošter.
A ste prišli? Prav je. Krjavel, primakni gospodu tisti pan, da se usede. Sedaj pa pojedi stran. Midva imava svoje pomenke. Kaj sem vam pravil? Testament bo! Vidim, da si zelo bolan, Martinek. Pošljem po zdravnika. Na Slemenicah je. Meni ne pomaga noben zdravnik več. Moje ure so se iztekle. Kar ne obupuj. Vsaka bolezen ima svoje zdravilo. Če ti povem, da imam svinec v sebi. Bož, mislim tiho. Svinec? Cel strel. Pa ne prašaj dalje. Odgovora ne boš dobil. Kar sem staknil, je zasluženo. Upam, da mi bo Bog milostljiv. A ti ne bi bilo veliko tolažbo, ko bi po duhovnika poslal? To bom že oskrbel. Tebe pa bom nekaj drugega prosil. Ti smem zaupati kvas? Če ti moram kaj storiti, ti z veseljem storim. Sezi tu pod zglavje. Prijatelj, samo ena duša na vsem širnem svetu je mene ljubila, kakor bolj ne more. In to je bila moja mati. Ona je te črke pisala. Smrt imajo v sebi, kakor lahko človeka pogubi. In vendar jih je pisala ljubezen. Ljubezen nesrečne matere do nesrečnega sina. A tvoja mati še živi? Še. Blagor ti. Kaj pa oče? Tudi oče še živi. Pa ljubiš očeta? Srečen človek. Zakaj nobena reč ne žge in ne peče bolj, kakor če imaš očeta in ga moraš sovražiti? Takega človeka ni, Martinek. Ni? Poglej ga, pred teboj leži. Jaz sem sovražil očeta vse žive dni, vse do danes, ko sem odpustil. Vzemi ta pisma in jih nesi na grad Podlesek. K staremu gospodu Piškavu. Daj, še enkrat mi daj žalostni spomin moje matere. Kadar sem imel tole v roki, sem se spomnil na njo. Kako je na smrtni postelji od mene slovo jemala, z jokom in težkim srcem. Mati, mati, tudi jaz mu odpuščam. Nesi mu kvas, ta pisma nazaj, jaz mu odpuščam. A je imel tvoj oče brata? Ja, imel ga je, ampak izginil je. Menda je umrl. Ne. Ni umrl. Tvoj stric še živi. Ampak poslušaj. Ne muči se, Martinek. Počakaj, da okrevaš, potem mi boš povedal. Ne, sedaj. Takoj. Jutri bom že na mrtvaškem odru. Poslušaj. Moja mati, Majdalena Strugova, je bila sirota. Njen stric, stari graščak, jo je vzel na svoj grad. Bil je zelo bogat in brez otrok. V bližnjem mestu je živel mlad lahkoživec, doktor Peter Kaves. Hotel je vzeti mojo mater v zakon, a graščak ga je zavrnil. Zdravnik pa je pregovoril mojo mater, da se je na skrivaj z njim poročila. Tako jo je imel popolnoma v pesti. Pol leta na to pa je zbolel mater in stric graščak in zdravil ga je doktor Kaves. Ta pa mu je dal črnega zdravila in ubogi bolnik je bil preč. Tisti listek, na katerega je doktor Kaves napisal zdravilo, je med papirji, ki sem ti jih dal. Toda, niti grozni umor ni pomagal zdravniku.
Testament, ki je določil Majdaleno za glavnega dediča, so vrgli. Moja mati ni imela ničesar več. Tedaj pa je kavec izginil brez sledu. Moja mati z menoj pod srcem je zbolela, a ni ozdravila nikoli več. Ti si sin Piškava, brat Marjana? Sin Piškava, iz krivnega zakona, zblaznela je moja mati in umrla kot beračica. Na smrtni postelji pa mi je dala vsa očetova pisma in vse dokaze njegovih zločinov. Ampak Martin, gospod Piškav, a praviš, gospod Piškav je doktor Kavas, moj stric? Moj oče in tvoj stric. Spremenil je ime, da bi se bolje skril, pa sem ga vendarle našel. Hodil sem od kraja do kraja in zašel sem tudi v to deželo in našel sem svojega očeta. Poročil se je proti postavi in zakonu drugič, čeprav je še živila njegova prva žena, moja mati. In svojo drugo ženo je imel sina Marjana. Jaz sem ga preganjal zaradi umora graščaka in zaradi prešušniškega zakona. In oče se me je bal. Bal! Sovražil sem ga in sovražil sem tudi Marjana, ki živi tam, kjer bi moral živeti jaz. Nesrečni sin, nesrečne Majdalene Strugove! Martin, umiri se. Verjemi mi vse poravnam. Glej, kri, kri, ne razburjaj se. Lepo idi, bratranec moj. Vse sem ti povedal. Marjana pozdravi. Menda ga nisem preveč poškodoval. Mene je ustrelil on. Odpuščam mu vse. Tudi on naj meni odpusti. Ostani srečen in manico pozdravi in vse na slemenicah. Pojdi zdaj. Moliti moram. Smrt je že tukaj. Bogo, Martinek, ne obupaj. Vse bo še prav. Bog vam povrni, gospod, ti si nebeški patroni. Koliko dobim? Ali so čevli moji? Počakaj, da, počakajte, no. Eno lapico mleka vam bom posnil. In prosenega kruha krajec vam dam. Kaj, ali nočete? Le, čakaj, Bog ti bo priložil eno v kroku šest in rad boš kozje mleko žaru. Ti bleda, voda ti, ti srobot iz grmovja, ti dolgo hlača ti. Meni, da je cesar ali kralj, če bo tisti sukneni repec dol visi. O, Martinek, ali spiš? Ali si zaspal? Res me ne slišiš? Martinek, saj veš, da sem te imel zmeraj rad in da sem večkrat pri tebi bil. Rad sem govoril s teboj in pohvalil sem te povsod, kjer sem le mogel. Slišiš, Martinek? A, pa zabiti pa me tudi ne smeš, nak? Tega pa res ne smeš. Jaz bom molil do smrti za tvojo dušovico. Slišiš, Martinek? Tiste čevle mi zapusti. Čisto novi so. Ni nekoga v koči? Hej, kurjavel, a si gluh? Lajga šmenta, do pa si ti? Jaz sem, Piškav. O, Bog, daj dobro, gospod Piškav. Stopi malo stran, takoj bom gotov. Kaj sta delala z Marjanom? Martin, ubil si mi ga skoraj. Nezavesti leži vso noč in ves dan. Martin, glej,
Ranjen si, hudo bolan. V Božjih rokah je tvoje življenje. Vrni mi materina pisma. Vrni mi tiste papirje, da jih uničim. Nimaš več besede za svojega očeta? Hočeš tudi mene pogubiti? Moj Bog, mrtev je, mrtev. Sovraštvom in prekletstvom na ustih je zapustil ta svet. A kje so listine? Kje pa so pisma? Recept? Nič. Vse je izročil tujim ljudem. Izgubljen sem. Krjavelj, Martin je umrl. Je kar hitro je sklenil, revež. Bog mu daj večni mir in pokoj in večna luč naj mu sveti na veko v veke. Amen. Pojdi na slemenice in povej, da je Martinek umrl in da ga je moj sin Marjan ustrelil. To je tvoje. Pojdi brž. To je pismo za gospoda Kvasa. Bog naj vam povrne na tem in na onem svetu. Jezus Marija! Jezus Marija! Hodil, Lovre moj. Duša draga, ti si se vznemirjala. Žalosten dan je mimo. Bogi Marjan, hudo je ranjen, v prsi. Oče so bili na polesku, Marjan je še vedno v nezavesti. In ti? A si bil tudi ti pri njem? Ne, k Marjanu ne morem. Ne smem nič več. Jo, kako sem žalosten. Kaj se je zgodilo? Moj Bog, kaj sta imela? Nič, nič, manica ne skrbi. Mirna bodi, dušica moja. Kaj se je zgodilo? Z Marjanom sva se sporekla zaradi tebe. Zato se omaknem še jutri v tot. Vrnem se na Dunaj, da napravim zadnji izpit. Adio, ljubica, ne bodi žalostna. Jutri že? Zakaj tako nenadoma? Ti pa si rekel, da šele prihodnji teden. Ne, jutri moram. Po dogodkih včeraj in danes nima več trpljenja tukaj. Ne sprašuj dalje. Kmalu se vrne manica in potem... Lovrenc moj, pridi kmalu. Težko te bo čakala tvoja manica. A me res ljubiš, dušica? Oh, da. Štela bom dneve, ure. Minute in sekunde, ko se vrneš in potem se ne ločiva nikdar. Gospod sodnik Mežon hoče govoriti z vami. Kaj želite, gospod sodnik? Vi ste bili sinoči z gospodom Marjanom na planoti nad Obaščakovim posestvom? Da. Kako ste se ločila z gospodom Marjanom? Prepirala ste se, kaj ne? Da, a potem sva se ločila. Hvala, to zadostuje. V imenu postave in ljudstva vas pozivam, da greste pri priči z menoj. Izročam vas sodišču. Mene? Zakaj? Zgodil se je zločin. In vse govori proti vam. Vi mene sumite. Vi mislite, da sem jaz Marjana. Ne, gospod sodnik. Kaj vendar mislite? Jaz vem, da je gospod Kvas ravno tako nedolžen kot jaz. Samo recite, gospod Kvas, da niste imeli z Marjanom ničesar in jaz vam bom verjel. Ne bilo bi mi težko dokazati, gospod sodnik, da nisem kriv. A za zdaj še ne smem govoriti.
Res je, da so bila z gospodom Marjanom sinoči na skalah. Tudi prepirala sva se. Pobil ga pa jaz nisem. Toda z vami grem vendarle. Ampak to vas prosim, da se gredoč oglasimo še na Polesku. Dobro, tega vam ne morem braniti. Sedaj pa pojdimo. V imenu postave... Gospod Graščak, odpustite mi, da sem vaši hiši povzročil to sitnost. Verjemite mi, da sem čisto nedolžen, kar se izkaže v kratkem. Hvala vam lepo za vso vašo prijaznost. Že jutri sem hotel na Dunaj. Upam, da se vrnem kmalu. In takrat, prosim vas, me sprejmite prijazno, kakor ste me sprejeli prvič. Že prav, z Bogom. Pogum, prijatelj. Oprostite se čim prej suma in pridite, le pridite. Radi vas bomo imeli, čeprav morate zdaj v temno ječo. Kaj ne, Manica? Hvala vam, gospod Olof. Z Bogom, gospodična Manica. Louvre, Lawrence, ne poznajo te. Krivico ti delajo. Reci, da ni res. Reci, da ni res in ostani. Ostani, Lawrence. Manica! Dobro, dekle, dobro. Tudi jaz pravim tako. Recite vendar, da ste nedolžni in prosti boste. Oh, oče, Louvre je nedolžen. Verjemite mi, nedolžen je. Pojdi, tu nimaš kaj iskati. Kaj sploh imaš z njim? Ljubim ga. Oče, ljubim ga bolj kot vse na svetu. Njegova hočem biti. Takoj pri priči hočem biti njegova, ker vem, da je dober, pošten in nedolžen. Gospod Graščak, Maničin oče, jaz nisem kriv, da veste za najino skrivnost. Ker vam je izdala vaša hči, ki jo ljubi moško in pošteno vidite, da sva si obljubila zvestobo do groba. Da, da, oče. Njegova sem in njegova ostanem. Le pojdi sedaj, operi se krivde in se vrni pome. Ti ali nobeden, ti, Lawrence, ali pa v klošter. O, Manica, o, spoštovani gospodje, kaj se je zgodilo, križana nebesa, sveta, britka matra, kaj se je zgodilo? Star sem, vojak sem bil na barkah, hudiča sem napol presekal, veliko skusil in preživel, kaj takega mi pa še ni stopilo čez podem. A ga smem, požerek, govoriti ne morem, poprej, grlo se mi je čisto osušilo. Moj prijatelj, moj dobri prijatelj in deseti brat, Martinek, spak po imenu je umrl. Nič ni rekel, nič ni djal, nič naročil, v zid se je obrnil, noge stegnil in bilo je po njem. A, testament je že naredil, kaj ne, gospod Kvas? In vi ste ga zapisali in podčrtali. Meni je zapustil čevlje, da me ne bo zeblo po zimi, kaj ne? Nazadnje je bil pri Martinku gospod Piškal. Ven me je spodil, da sem moral postopati pred hišo. In potlej me je gospod Piškal poklical v hišo in rekel: "Glej, kerjavel, Martinek je umrl. Oh, kako britko sem zajukal. Spoštovani gospodje, se je bil moj prijatelj." In potlej, glejte, gospodje, mi je dejal gospod Piškal: "Pojdi na Slemenice in povej tam," je dejal, "da je umrl Martinek, kjer ga je ustrelil moj sin Marjan. Pozdravi gospoda Benjamina, gospoda Dolefa in gospodično Manico," je dejal in mi dal $2. In tekel sem, kar so me nesle noge, pa jokal sem za Martinekom. Takrat pa je počilo v kosti. Jezus Marija in sveti Jožef, kdo pa strelja? Drl sem tja in našel gospoda Piškava na tleh
mrtvega. Piškava? Ustreljenega? Dihal ni več. Gospod Kvas, tole pismo imam za vas. Prosim, berite. Kvas, nečak moj, ko dobodeš ta list v roke, mene tvojega strica ne bo več med živimi. Poleg Marjana si ti moj edini sorodnik na sveti. Prosim te, uniči pisma, ki jih je imel Martin. Naroči Marjanu, naj se izseli iz tega kraja in naj si kupi posest od drugod, kjer me ne pozna nihče. Tvoj pa bodi grad Polesek z vsemi zemljišči in inventarjem. Tvoj stric, dr. Peter Kaves. A, gospod Kvas, sedaj jasno vse. Oprostite, da sem vas moral prijeti v imenu zakona in dovolite, da vam prvi čestitam na dediščino. Čestitam, kolega. Saj sem vedel, da ste nedolžni. Nesreči Poleščan. Da, da. Žalostna je moja dediščina, gospod Graščak. Ni žalostna. Kaj bi tisto? Škoda Martina. Škoda Piškava. Naj počivata v miru. In večna lučna jima sveti. Na veko v veke. Amen. Ampak vi, prijatelj, ste sedaj Graščak. Bogat gospod. Bog vas živi. Toda ne samo vas. Kaj ne, brat Benjamin? No, kaj stojiš in gledaš? Gospod Graščak, a naj vendar ne grem? Papa, ali me ne ljubite? Da, manica, ljubim te. Gospod sosed, poštenjak ste. Nikoli nisem dvomil o tem in vedno sem vas imel rad. Gospod Graščak, kako srečna sva. Papa, ljubi dobri papa. Bravo, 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 ura, ura. Dobro, dobro, strašno sem vesel. Jemna sta, Draženjev ga Francevna poroka. Le, sem, le sem, ljudje božji. Tudi mi imamo ženina in nevesto. Le sem, kaj bi se bali. Gospod Grajski, za roka brez muzike in pijače ne velja. Muziko imamo mi. Ti pa polne sode. So srečo vama želim. Tudi moja manica se je zaročila z gospodom Kvasom. Zato se nekoliko pomudite pri nas, da izpijemo na vajino in našo srečo kozarec vina. Živela mnoga let, srečna, zdrava in poštena. Živeli! Živeli! Živela gospodična manica in ženi Graščak Kvas. Živel gospod Benjamin. Živeli!